Sem deklica mlada vesela, sem pravo slovensko dekle. Kot slavček veselo bi pela, da daleč razlegalo se. Tra-la-la, tra-la-la, tra-la-la-la-la-la, tra-la-la, tra-la-la, tra-la-la-la. Zakaj bi veselo ne pela, zakaj bi vesela ne bila? Sarsata krog mojega čela, mi samca slovenska pihlja. Tra-la-la, tra-la-la, tra-la-la-la-la-la, tra-la-la, tra-la-la, tra-la-la-la. No, koline so se včasih na kmetih začele tako, da se je najprej že na vse zgodaj zakurilo v alfi, da se je pripravil krop. Potem so pač moški šli po prašiča v svinjak, so ga ulovili ali pa se malo del matrali s tem, da so ga ulovili in prašič se je zaklal. Pri tem se je ulovila kri, zato ker kri se je porabila bolj za krvavice. Krvavice so bile prvi izdelek, ki se je naredil potem, ko so pač prašiča obarali. To pomeni, da so ga posuli smolo, polili z vročo vodo, s kropom, tistim, ko se je prej kuhal. In potem je s tem se odstranila dlaka. Potem se je seveda to vse lepo umilo. Vsa dlaka se je odstranila, je vseh, tudi iz parklov, iz ušesov, vse posod se je moglo to odstraniti. Potem se je pa tist lep, čist prašič ponavadi dal na trage. To pomeni, to je bila ena taka oblika lojtre in na tistih tragah se je prašič potem razdelal. Vzele so se ven jetrce, tiste jetrce so ženske takoj vzele v kuhno, narezale čebulo in naredile jetrce. Potem je bila pa že na vrsti glava. Glava se je prašiču odrezala, se je nesla spet v kuhno. V kuhni so imele ženske zelo pomembno vlogo pri kulinah. Ker vse, kar je bilo treba pripraviti za ražnate klobase, so mogle skuhati. In to, tista glava, ko se je odrezala, se je kuhala v enem piskru. To je, mi rečemo, da se je varila, a ne? Potem so prišle na vrsto pljučke. Tiste so se tudi kuhale v drugem loncu, ker od pljučk se je tista varilka ponavadi kar proč vrgla, zaradi tega, ker je gratala temna. Pljučke vsebujejo veliko krvi in tista voda potem je gratala temna in se ni za ničesar več uporabila. Drugače se je pa potem pripravil še ričet, pariš, oziroma ješprin, pariš. To dvoje je bilo tudi skuhano, zato da se je potem dalo noter v režnate klobase. Zraven so se uporabile še čebula, ki se je narezala na drobno, dodala se je pa črevovna mast. To je tista mast, ki drži skupaj debela čreva. Tista se je isto uvarila, zmlela in potem spustila s to čebulo, ko je bila na drobno narezana. Od drugih stvari, ki so bile še noter dodane v ražnate klobase, so pa predvsem majaron, brez majarona ražnatih klobas ni. Potem se je dodala tudi sol. Sol so rekli, da se soli toliko, kukar je v posodi mase, kukar bi bilo hleba v kruha, toliko pesti soli se mora dodati. Potem imamo tu mešanco začimb. Tu noter smo dodali pimet, klinčke, sol in poper. Seveda še malo popra za rezervo, če ga bo premalo, to potem koštamo, da vidimo, kako je zgleda. In pa seveda čreve. To so pa debele čreve od prašiča. Čreve se narazno zamajo, pazi se pri njih, da se ne prerežejo, da nekaj takega. Potem se spraznejo, obrnejo in dobro operejo. Čreve se potem tudi zašpilajo, to bojo zdaj moški naredili, to se bo videlo. In potem se v te čreve nafilajo režnate klobase. Ražnate klobase se potem morajo še uvariti, to pomeni, da spet se morajo v vroči vodi skuhati vse za 2-3 minute, tukaj, da se vse stvari lepo povežejo in potem, ko se ohladijo, so pripravljene za pečenje. Zdaj bi pa jaz Milana pa Tina kar poslala, da gre ta špile, da gre ta čreve špilat. Cilka pa Olga bi pa kar narezala čebulo, da jo bomo lahko dali prvo jetrce v piskar. Dobar dan. A, jetrce so že tu, hvala lepa. Evo, ko bo ta vedno imela čebul narezan, bo ta pa narezala tek na lepo na tanko še jetrce, da je bom dati in sad. Sem deklica mlada vesela, sem pravo slovensko dekle.
kot slavček veselo bi pela, da daleč razlegalo se. Tra-la-la, tra-la-la, tra-la-la-la-la-la, tra-la-la, tra-la-la, tra-la-la-la. Evo, jetrce so pripravljene, zdaj bomo pa malcali. Dober tek, božegni. Sasada krog mojega čela, mi samca slovenska pihlja. Tra-la-la, tra-la-la, tra-la-la-la-la-la, tra-la-la, tra-la-la, tra-la-la-la. No, povedala sem, kaj vse gre v režnate klobase, da bom pa povedala še, kak je bil pa recimo postopek dela, da so se režnate klobase sploh naredile. Mesarji so bili na Kolini šibkejši člen, vso delo, kar se tiče režnatih klobas, so upravile gospodinje. Mesarji so najprej prinesli, kot sem že prej povedala, jetrce so se pripravile za malco. Istočasno se je dala kuhati že župa, mesar je odrezal kosti od hrtiša, tiste so bile najprej vidne, in jih je prinesel, se je naredila prava svinjska župa iz hrtiša, ker se je porabila za to, da se je masa razrečila, da se je dalo režnate klobase sploh delati. No in potem, ko je bilo to vse skupaj pripravljeno, se je začelo prav z izdelavo režnatih klobas, kar bomo pa tudi prikazali. No pa, da so koline res pravi hišni praznik, je pri večerji tudi pečenka. To pa je svinjska ribica, dodali smo malo čebule, malo maščobe, zdaj pa damo to peči in bomo za večerjo to zraven režnatih klobas tudi pojedli. No, ko se pripravljamo na koline oziroma ko delamo prašiča za koljemo, se nalovi kri, ker kri je glavna sestavina krvavic. Včasih se je kri dodala v krvavice čista, sveža, taka le tekoča. Zdaj jo pa zaradi tega, da se nam krvavice ne skišejo, spečemo in potem zmeljemo in pečemo, dodamo noter v krvavice. Oj, lipo je res na deželi, deželi, deželi. Oj, lipo je res na deželi, kjer hišča na samem stoji. Okol so pa travki zeleni, zeleni, zeleni. Okol so pa travki zeleni, to mene najbolj veseli. Vsak dan ptič na svoje veselje, veselje, veselje. Vsak ptič na svoje veselje, če ravno pošteno živi. Čez dan si zažvižga zapoje, zapoje, zapoje. Čez dan si zažvižga zapoje, zvečer pa prav sladko zaspi. No, zdaj smo prišli do tja, da imamo v posodi pripravljen kuhan riž, kuhan ješpren. Potem smo skuhali svinjsko glavo in jo semleli. Tu noter je tudi skuhane, so tudi skuhane svinjske pljučke, tudi semlete. Kri smo spekli in jo prav tako semleli. Dodali jo bomo v posodo. Potem pa pridejo zdaj začimbe. Dodali bomo sol, dodali bomo majaron, dodali bomo zeliščno sol, ki smo jo pripravili že prej. Vanjo smo dali pimet, cimet, klinčke in pa sol. Majaron smo posušili, strli z dlanmi, da je dal pravo aromo. Tu bomo pa dodali še mast s čebulo in pa juho, ki bo potem zrečila vse skupaj, da bomo lahko klobase sploh delali, ker masa mora biti kakor toliko tekoča, da se jo lahko dobi noter v čreve. No, zdaj je masa za režnate klobase pripravljena. Kot ste videli, kaj vse smo noter dali, količine so pa razlikujejo od domačije do domačije. Ponavadi je gospodinja imela svoj recept, ki ga je redko kdaj delila z drugimi. Bila je to nekaka njena skrivnost. Včasih so namest pečene krvi, kjer smo mi dali noter, dali tudi svežo kri,
ampak tista se rada skiše. Masa je pripravljena, stvari so pripravljene, so pa včas, če ste dobili ta mladega hiši ali pa kjerga, ko je na novo jim pomagal, se radi z njima pošaljili. To je špricanca, tu noter se je masa nafilala, potem se je tu gor nastavilo čreva in se je stiskalo. In če je bil kak tak, da je bil na novo, so pač se stari gospodje pošalili, so vmes skrili noter jabolko in on je tišo, da je bil ponavadi že čista deč, vsi so se mu smejali in to je bila taka kmečka fora, ko so ga malo sprobali, kak je potrpežljiv. Klobase se delajo tak, da se masa nafila v top, spodi se pripravi čreva in potem, ko je nafilana, se vzame špila, se klobasa zašpila. Ko so klobase narejene, se dajo v vročo vodo in se v vroči vodi ovarijo, mi rečemo ovarijo, drugače pa to pravo se imenuje obarjanje klobas. Klobasa je v vroči vodi sam minutko ali dve in potem se takoj prestavi v mrzlo vodo, da takoj zakrkne in tista klobasa je potem pripravljena, da se peče. Oj, lipo je res na deželi, deželi, deželi. Oj, lipo je res na deželi, kjer hišca na samem stoji. Okolj so pa travki zeleni, zeleni, zeleni. Okolj so pa travki zeleni, to mene najbolj veseli. V glavnem koline so bile predvsem dogodek, ki se ga je veselila cela družina. Včasih ni bilo toliko mesa, ko ga imamo zdaj. In na kulinah so prišli do osnovnih stvari, ki so jih potem potrebovali celo leto. Tam se je lahko razpustila mast, dobili so cvirke, večino mesa so dali v slanico in potem tudi povodili, zato da so mu podaljšali trajnost. Režnate klobase pa tisto sveže meso, ko pa je bilo, so pa veliko med sosede razdelili, ker so jim prišli sosedi pomagati, prišla je pomagati žlahta in tak so pri enmu naredili koline, pa so potem porabili tisto meso, ker pač ni bilo skrinje, ni bilo možnosti konzervirati. Potem pa so recimo čez 14 dni šli pa k drugemu, pa so tudi tam vsi pomagali, pa so tudi nesli domov koline in so pa tisto meso sproti pojedli, da ni prišlo proč. Bil je pa to tudi družaben dogodek, vedno se je pelo, vedno se je nazdravilo, vedno se je kaj spilo, lušnje se je imelo, otroci so se tega veselili in tak bomo tudi mi zdajle na zdravje. Pa na zdravje. Na zdravje. Bog poživi gospodarja, ki nam daje brez greznarja. Menseno je, al menseno je, imam dnarca, al pa ne.